gre tole naprej. Ne gre. Ne smisli, čutala. Romana, mi si sam tako napisal. Poglejte, ampak ne morete ozirati uradni za postopke. To je že naš kraja. Vse se da uradni postopke. Pa če to pustimo, če mi zdaj se umaknemo. Ne, če mi se zdaj umaknemo. Ne pa uporabljaš. Je konč, bo nadaljnih 100 ljudi to doživeli. In to moramo preprečiti. Dosti tega. Dovolj. Prijateljstvo je zakon. Če se ograja, se ne upam. Lejte, a ni to lepo, da je končno slovenski, v Sloveniji prebavce Slovenije skup stopimo in rečemo enkrat konc tiranije. To je tiranija. To je legalna kraja naroda. In tega ne bomo dovolili. Konec fašizma! Slovenija se prebuja! Ti prepoznamo fašizem, ki še učimo iz zgodovine! Janšo režim bo padel! Negro Argentino! Zgodovine se učite!